Spoštovane gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni. Naš današnji gost je predsednik uprave Zavarovalnice Sava, David Kastelic. Pozdravljen. Lep pozdrav, dobar dan. V našem studiju. Najprej ena zanimivost. Vi ste pravzaprav po osnovni izobrazbi strojni inženjer, diplomiran strojni inženjer. Res je, ja. In šele potem ste preklopili v ekonomijo in v zavarovalništvo, kjer ste seveda naredili glavno kariero. To me že zanima, kako to, da človek, ki je očitno tehnično usmerjen, preklopi? V čem je? Ali je nespoštovanje unega poklica eden izmed razlogov? Ključen razlog, da sem jaz pravzaprav kot strojnik odtaval v vode prodaje, je bilo pravzaprav to, da sem jaz diplomiral oziroma končal študij v času razpada bivše države, torej Jugoslavije. Bil sem štipendist livarne in ko sem končal strojno fakulteto, pač v livarni in tudi v ostalih podjetjih, ki so se ukvarjali z strojništvom, pač žal ni bilo delovnega mesta. Jaz sem kot študent opravljal ogromno razno raznih del, se pravzaprav vsaj da sam preživljal. In eno izmed njih je bilo tudi, da smo delali promocije na mejnem prehodu v Šentil za Philip Morris, torej za multinacionalko. In potem to plakate deliš? V bistvu stimuliraš prodajo cigaret z nekim promocijskim materialom. Karikiram ali pa bom dal za en primer, če kupiš 5 zavojev, dobiš žigalnik, če kupiš 10, dobiš majčko, v tem stilu. In takrat, da sem končal fakulteto, nikjer v Mariboru ali pa tudi v širši Sloveniji nisem kot strojnik mogel dobiti zaposlitve. Takratni bazen težke industrije ali pa industrije v Mariboru je pravzaprav propadel, ko se je pač trg Jugoslavije izgubil. In so mi pač ponudili delovno mesto, redno zaposlitev pri tem multinacionalki Philip Morris. Tako da jaz sem takrat šel iz svojega osnovnega poklica v prodajne vode. Sem bil 5 let zaposlen v tej multinacionalki v Ljubljani. Kaj, to spet hodiš po trafikah, pa deliš, mislim, prodajaš cigarete? Kakorkoli, v bistvu, ja. Moje prvo delo je bilo dejansko tako, ja, je bilo pospeševanje prodaje. Ampak tudi znotraj tega sistema sem vsaj na nivoju Slovenije sorazmerno hitro napredoval. Na koncu sem prišel, sem bil odgovoren za ključne kupce. Takrat sem se prvič preselil tudi v Ljubljano, leto in pol sem potem na koncu tam živel. Tako da, ja, potem pa, seveda, vmes sem dobil dojenčka. Moja kariera je prišla v tako fazo, da bi moral se odločiti ali nadaljevati v tujini. Philip Morris je imel v Lozani, v Švici, center za Evropo. In sem začel pač iskati drugo zaposlitev. Seveda kot strojnik, konstrukter, kar sem končal, se pravzaprav bil že malo izven prakse. In po naključju sem pač opazil razpis v zavarovalnici Maribor. Potrebovali so vodjo škodnega oddelka. Na škodnem področju pa ti pač tehnika pride prav. Se na zadnji imaš, se, kaj jaz vem, so škodni primeri povezani z avtomobili, za strojno opremo, za hišami, kakorkoli. In sem se pač prijavil. In takrat sem šel skozi določene teste in pač sem bil izbran. In sem jaz v bistvu od leta 98, torej 5 let sem bil pri Philip Morrisu, in pol sem leta 98 prišel v Maribor in prevzel najprej avtomobilske škode. To je bil moj prvo delovno mesto v zavarovalnici Maribor, takratni, no, pa sem pač napredoval nekako do današnjega dne. Končali ste pa drugo gimnazijo. Drugo gimnazijo, ja. Kaj morda, kakva beseda o tem, odkud ste v Mariboru? Iz Studence, iz enega dela, ne? Tam pod Pekarsko gorco. Ja. Evo, tako so razumno mirno naselje, Studenc. S čim ste se poleg tega še ukvarjali, da ste hodili v šolo pa študirali? Torej, šport, karkoli? Strašno navdušen z nogometa. Sem bil še v 8 let, ki je potem skozi srednjo šolo. Zelo rad sem imel košarko, tenis, skratko zelo agresivne športe. In se mi je pravzaprav celo življenje gojil, se z njimi ukvarjal, razumljivo ljubiteljsko, do pač poškodb kolen, ki so pač posledica teh agresivnih športov. Tako da, ja, to mi je bil, bom rekel, čas hobi. Zato sem vas tudi prekinil, ker ta zgodba, ko ste rekli, da sem delal vsega vraga, ja, kot srednješolec, pa to, pa študent, to je formula za to, da človeka v življenju vodi, pa mu pomaga, da se lahko potem najde na nekih drugih področjih. Pa tudi lažje zaposliš človeka, ki je nekaj delal že, kot pa tistega, ki je samo študiral. Ne? Jaz sem prepričan, da če hočeš biti v današnjem modernem svetu uspešen, pa ne trdim, da sem jaz zelo uspešen, ampak pač, če delaš neko kariero,
moraš biti malo, bom rekel, tako splošni izraz uličar. Se pravi, da bi moraš biti izkušnje, ki ti jih pač da okolje, premalo je samo učenje, premalo je, so samo izpiti, moraš biti, dobiti en resne izkušnje. Jaz sem prišel z vojske leta 85-86, takrat na Jugoslavije, in sem v bistvu začel sam preživljati. In enkrat sem štel, da sem tekom študija delal 17 različnih del. Vem, od fizičnih do... Ma, glavne govejnih. Fizične, glavne fizične so bila na začetku, ne, ker pač tudi ko študent se težko prodaš drugače. Od takrat je Maribor še tudi ponujal neke možnosti dela. Ja, danes je tega malo. Ja, vem, da sem prodajal, ne vem, kokoši za takratno jato, pa vem, da so privatniki gojili šampinjone v kleteh, pa so bili to blazno težke vreče tega gnojila in vsega ostalega. To sem pač delal, skratka vse skupaj. V tistih vrečah noc so rasli gobe. Točno to, ne. Mogoče še najboljša izkušnja mi je bila, ker sem dve leti v drugem pa tretjem letniku študija šel v Nemčijo in sem pač delal za eno, torej pleskarska dela, za eno podjetje. A to je koristno tudi zdaj doma, ne? Da kaj popraviš. Zelo koristno, to delam sam. Zelo sem profitiral na jeziku. Je pa bila zelo, bom rekel, dobra, takrat pa težka izkušnja. To je dobro plačano, verjetno, ne? Primerjavi z našimi, ja, definitivno, ne? Aha. Ja, živiš pa kot zdomec. Pravzaprav fajn, da smo prišli. Od tega, ker dejansko pokaže mladim, da je treba migati, da je treba iskati, pa da ni vrat, skozi katera se ne da priti. Se strinjam popolnoma. Strinjam popolnoma, moraš pa riniti, ne? Dejansko dobro, moraš... potem se prideva na zavarovalnico Maribor, kjer ste začeli na škodnem oddelku. Točno. In pravzaprav zelo hitro, v zelo kratkem času postali generalni direktor zavarovalnice Maribor. Ni bilo, to je bilo eni 15 let, je bilo to. Ne? Jaz vem, da sem začel naprej na področju avtomobilskih škod. Potem sem z nekimi organizacijami sem potem prevzel vse škode. Potem se je spraznilo mesto že izvršnega direktorja za razvoj premoženjskih zavarovanj, sem se s tem ukvarjal. In potem sem leta 2006 prišel v upravo, kjer sem pač prevzel prodajo. In potem sem leta 2006 v upravi, odgovoren za prodajo in tudi za nekaj ostala področja. In 2013, ko je bila ta zamenjava bivšega predsednika gospoda Sotarja, ki mi je tudi ogromno naučil, pa dejansko zdaj vodim na prezvalnico Maribor, v zadnjem letu pa zvalnico Sava. Hesno je, da zdaj, ko ste govorili svojo pot spenjanja v zavarovalnici, ste pravzaprav skoraj vse, razen aktuarja, vse poklice v zavarovalnici opisali. Ja. In to je super, ker sem bil veliko izkušnje, sem bil en zelo velik pregled na samo zavarovalnico. Razumljivo, en vodja, en direktor, predsednik, karkoli, pač ne more biti strokovnjak na vseh področjih, je pa zelo, zelo, zelo pomembno, da ima širino in da se lahko z vsakim v hiši pogovarja o vseh temah. Ne? Predvsem, tako da, predvsem vas ne morajo blefirati. Recimo, recimo, to je že en... Vsaj fest, ne? Ker veste, kaj je njegovo delo, ker ste ga upravljali nekoč. Ja. Ne? Mislim, To takega šefa ni fajn imeti, ki preveč ve. No, je pa drugo stališče še, kako izbirate sodelavce? Sparate med tiste šefe, ki se bojite sposobnejših od sebe? Nasprotno. Nasprotno. Ves čas poskušamo tako znotraj hiše kot zunaj pač najti zelo mlade, ambiciozne ljudi. Jaz sem danes zelo, zelo ponosen. Ne? Jaz se ne počutim starega. Ne? Tudi po duši se mi zdi, da sem zelo mlad, sem pa v ekipi, torej uprave in potem tudi približno 15 ključnih ljudi na prvem nivoju pod upravo sem najstarejši. Tako da moja ekipa je izredno mlada, perspektivna in evo, zelo, zelo ponosen na vse fante in dekleta, ki pač skupaj delamo in skupaj pomagamo. No, v podatku, da je zelo kratek čas minil od Abrahama, je ta podatek spodbuden, da ste najstarejši v ekipi? Ne? Ja, dejansko. Dobro, zdaj prideva v to novo obliko organiziranosti zavarovalništva v Sloveniji, bi človek rekel. Namreč združitev Tilije in zavarovalnice Maribor, pa še dveh manjših, pod okriljem Save Re, je zgodovinski prelom. Ker Mariborčani ste imeli svojo zavarovalnico tako kot večer. Res je. To je simbol Maribora je bila, ne? Veste kaj? Torej, verjetno se nihče sploh ne zaveda, ne, in tudi, bom rekel, mi, ko smo se tega procesa lotevali, ne, kaj vse moraš paziti in na kaj vse moraš biti pozoren. Jaz večkrat povem in bom še enkrat ponovil, ne, da se mi lotevali pravzaprav štirih zavarovalnic, dveh slovenskih, dveh hrvaških.
To so pravzaprav štiri kulture, štiri tehnologije, to sta dve državi, to sta dve valuti, to sta dva regulatorja, dvojna zakonodaja. Skratka, projekt je bil res rizičen, tvegan, ampak je pa bil tudi logičen. Ne na zadnje, ko je Sava Re, pozdravljanca Sava, leta 2013 kupila delež od nove KBM, da je pravzaprav postala 100% delež, se je zgodilo to, da je imela dve, v eni majhni Sloveniji, dve zavarovalnice, ki so bile pač, bo rekel, 100% lasti pozdravljanca Sava. Torej Tilija pa vi. Torej Tilija in mi. Tilija je že odprej. Mi smo postali maja 2013. In ker je pozdravljanca Sava in je še danes lastnica zavarovalnic po bivšem, torej po bivšem Jugoslaviji, smo nekako združili obstoječi trg Evropske unije in, bom rekel, bivšo Jugoslavijo. In tako pač padlo, da so Slovenija in Hrvaška v Evropski uniji in da bomo pač v zavarovalnici Maribor po združitvi, bo nastala zavarovalnica Sava, bomo pač odgovorni za oba trga. Nastal je ta projekt, ki je bil, po mojem, zelo dobro peljan. Ogromno so delali tako v samem projektnem vodstvu, ki ga je takrat vodil moj kolega, torej zdaj moj bivši kolega, gospod Boris Medica. Ogromno tako pravnega kot tehničnega suporta smo imeli iz lastnika, torej pozdravljanca Sava. Tako, ta projekt je bil po mojem zelo, zelo uspešno voden in tudi na koncu se je zelo srečno končal. Zdaj ta štajerska identifikacija, ja. ki zna biti prednost, pa tudi problem, to bomo videli pri futbalu, pri časopisih, povsod. Ne, Maribor. Zdaj ste zavarovalnico preimenovali, jaz sem se prej hecal, zakaj niste vsaj v Dravo, če ste še na reko šli? Mislim, da Drava že obstaja, zavarovalnica Drava je obstajala tam 56 leta. Ja. Imam spomnil še eno v arhivu, eno slikco, ko piše zavarovalnica Drava. Kaj naj vam rečem, jaz osebno, torej, ko smo poslovali kot zavarovalnica Maribor, so imeli v številnih regijah določene simpatije. Ste v Novi Gori, če ste tudi nekaj ali... Posod po Sloveniji, bili smo Kopr, Gorica, tudi v Novo mesto že takrat, ampak kot zraven sem Maribor, ne. In pač kot Maribor smo imeli ponekod simpatije, ponekod pač ne, ampak bili pa smo lokalni. Tudi v eni mali Sloveniji si lahko lokalen. Jaz sem bil... lahko tudi prednost v poslovanju. In določenih, ne? določenih primerih je bila prednost. Jaz sem se zelo bal zamenjave imena, je pa pravzaprav logično, da če združuješ, potem je po mojem prav, da greš tudi z neko novo identifikacijo naprej. In jaz osebno sem se zelo bal zamenjave imena. Takratna Štajerska, ki je bila pač... vsi so bili navajeni Maribor, vsi so podpirali zavarovalnico Maribor, so pravzaprav to napovedovali, da bodo to težko sprejeli, tako bom rekel, no? Da so bile bolj napovedi. Ampak mislim, da smo zelo dobro komunicirali in tudi vse, kar smo obljubili, tudi uresničili. Sedež je ostal v Mariboru, kar je zelo pomembno. In če smo hoteli mi postati močna, slovenska, pa tudi mednaroda, kakorkoli Hrvaška je svoj trg, zavarovalnica, smo pač potrebovali eno novo ime in danes lahko trdim samo to, da sem vesel, da nisem zmagal v moji ideji, da nam je Sava ime prineslo ogromno, ogromno prednosti. Prav neverjetno, kako smo v sami Sloveniji postali bolj pomemben igralec, dosti več ljudi nas kliče. Ste pravili druga zavarovalnica v Sloveniji po... Pa mi smo, verjeli ali ne, mi smo druga zavarovalnica na trgih tega jugovzhodnega Balkana, tam do Grčije, prva je Triglav, potem smo pa že mi, sva tudi kot zavarovalna skupina, ne. Kot zavarovalna skupina je Triglav prva, skupina Sava Re pa je druga, ne. Torej, ena Kroacija je manjša od nas, je bila že Kroacija manjša od zavarovalnice Maribor, kaj šele zdaj, ko smo se združili, ne. Pa Adriatik Slovenika tudi? Manjša. Dobro, zdaj povejte, razložite mi, 1200 pa nekaj zaposlenih imate, ne. Pravite, da nižate število zaposlenih, lani ste 70, okrog 70 ljudi zmanjšali število zaposlenih. Je potrebno tako dosti ljudi imeti? Se vam zdi dosti. Ja. Tako bom rekel, no, ja, je potrebno, ne, je potrebno 100%. Vi morate vedeti, da je polovica od tega prodajnikov. Mi imamo 350 zastopnikov, ki so, bom rekel, na trgu. Te zastopnike je treba voditi, je treba se z njimi ukvarjati. Torej, to je pač ena divizija, ki je v zdravljeništvu zelo pomembna, je vedno prodaja, kot pravzaprav v vseh podjetjih. Druga zelo močna divizija je pa, so pa škode, ker rabiš ponovno en velik aparat ljudi, če hočejo pač servisirati kliente, stranke in potrošnike.
za vas, oziroma za naše zavarovance je pomembno, kdaj ima škodo, da ima dober support, neko večjo premijo. Tako da moram povedati, ja, to število morda ni še 100% optimalno, sem ponosen, da imamo mi že danes največjo produktivnost v Sloveniji. Če bi šteli premijo na zaposlenega, smo res pa kar z naskokom največji v Sloveniji, kar pomeni, da imajo ostale zavarovalnice mogoče še malo več kadra, kot ga pa imamo pa mi. Je pa stvar tem, da zakaj sploh se pa zmešujemo, ne? Zato ker prihaja pa še nove tehnologije. Za eno optimalno poslovanje verjetno imate prav, ne? Je mogoče še, se da še mogoče kaj prišparati in tudi, bom rekel, delamo. Te 70 ljudi, ki ste jih omenili v letu 2017, je bilo izključno na mehek način. Jaz sem zelo vesel in ponosen, glavne so bile pokojitve, predčasne pokojitve, tudi sam je kdo šel od nas proč, skratka, sem srečen in ponosen, da ni bilo treba pravzaprav po domači nikogar odpustiti. Ta trend se bo nadaljeval. Kar se pa kadrovske politike tiče, ja. To ste tudi povedali v enem intervjuju, problem je, da pravzaprav primanjkuje kvalitetnih kadrov. Ja. Da tudi tu je to, da ste v Mariboru rahlo ovira. Je. Torej, kakorkoli zmanjšujemo število zaposlenih, pač na področje, ki se lahko avtomatizirajo. Ne? To pomeni, da potrebujemo vedno več specialistov. In zavarovalništvo se v Sloveniji ne uči. Nobena fakulteta ga pravzaprav v dovoljšni meri ne poučuje. Jaz nisem blazen podpornik slovenskega sistema, torej govorim iz zavarovalnega sistema. Mene, bom rekel, se bolj predstavljaš tistega starega vajeništva, pa potem mentorstva, pa kakorkoli, da pravzaprav ljudi nekaj naučimo. Jaz opažam, tako da je... Tako končaš šolo že nekaj zna. Da nekaj zna. Jaz opažam, da je poplava, bodi si privatni fakultet, bodi si družbeni z nekimi splošnimi znanji. Danes menadžerjev je ogromno, danes je takšni... Ljudi z javne uprave, vse ok, nič proti, ne? Ampak v poplavi ponudbe je pravzaprav popraševanje po teh kadrih majhno. Mi, vsa podjetja, pa krvavo potrebujemo specialiste, ki so pač v trendu teh, bodi si novih tehnologij, bodi si razvoja samih podjetij. In zdaj mi smo v Mariboru, edina zavarovalnica. Ja, so svoje tudi ostale enote, pa kot tako močni center, so pravzaprav mi edini. In če na slabosti je tukaj, mi smo blizu meje. In avstrijski trg, pač dosti boljše plačuje, kot mi tako ne moremo plačevati kadra, kot ga lahko plačujejo v tujini. Mi, da imamo sorazmerno velik, pa tudi potencialno velik oddel kvalitetnih kadrov, težko pa nove pridobimo. V Maribor se iz Ljubljane, kjer je pač recimo ponudba tega kadra večja, se bo težko kdo vozil. Ali pa prije tako drago, da potem že razmišljaš, ali potrebuješ ljudi tukaj ali ne. Kar pomeni, da mi gremo v drugo smer in poskušamo funkcije decentralizirati. Manj smo tudi v Novem mestu določen razvojni center, v Ljubljani si ga želimo. Tako da, bom rekel, na ta način poskušamo ta primanjkljaj strokovnega kadra pač nadoknaditi. Ampak kljub vsemu, danes verjetno ni nobenega področja v zavarovalnici Sava, kjer ne bi potrebovali specialistov, bodi si matematikov, bodi si informatikov, kot sem rekel, naložbenikov, zavarovalničarjev, mislim, da upam, da nisem koga spustil, ampak specializiranje kadra je pravzaprav malo, malo, malo. In tudi veliko popraševanje po teh kadrih, veliko popraševanje. Prihaja pa meni, da čas, ko se bo treba zavedati tega, da bo treba te najboljše ljudi bistveno bolje plačevati, da bo morali najti način, 100%. Da bomo lahko konkurirali Avstrijcu. 100% prihaja in jaz mislim, da se ga, upam, da tudi ostale podjetje zavedajo, da mi se ga. Mi vemo, da za tistih ostankov bivše države, kakorkoli je že 25 let minilo, pa še več, ampak še vedno so določeni sistemi narejeni po nekih socialističnih vzorcih, po sistemu uravnilovk. Mi tukaj več tako ne moramo funkcionirati. Mi bomo morali začeti ločevati, malo je, valjda že jih plačujemo, ampak tudi v prihodnosti bo potrebno specialiste plačevati boljše, kot pa bom, torej ločevati kadr med nujno potrebnimi pa med pridnimi. In to žal več ne bo šlo na enak način. Neko sindikalizem tu ne more igrati vloge, tu moraš uprava, tisti, ki so najodgovornejši, imeti škarje in platno toliko v rokah, da... Jaz smo tudi, mogoče imamo tukaj to srečo v zavarovalnici Sava, da pravzaprav imamo dva sindikata. En je nastal iz bivše zavarovalnice Tilija, drugi se je pravzaprav že več časa v zavarovalnici Maribor, zdaj imamo pač dva.
ki sta pravzaprav razumna. To je ena stvar in se tega problema zavedata. Po drugi strani pa res, da tudi mi kot delodajalec mislim, da vse, kar je možno, poskušamo dati zaposlenim. Torej, uprava Zavarovalnice Sava je 100% prepričana, da je bogatstvo v ljudeh, ki delajo. Jaz mislim, da jih zelo dobro stimuliramo, da poskušamo narediti za njih največ, problem je pač v tem, ker seveda, ljudje pa bi imeli še več. Ne? In tukaj je pač ena meja. Imamo lastnika, ki zahteva, imamo pooblastila, s katerimi lahko gremo do neke meje, žal preko tega pa več ne gre. In tudi v prihodnosti verjetno bomo morali najti eno formulo, najti en optimum med željami in možnostmi. Imate pa problem tudi prostorske utesnjenosti. Ne? Ja. Zelo resna, ali pa zelo blizu ste temu, da bo padla odločitev, kam se boste selili. Torej, ena izmed posledic združitev je bila tudi ta, da smo v vseh večjih mestih, kjer smo bili pač prisotni pri obe zavarovalnici in smo imeli pač majhne enote, zdaj smo se združili. In te majhne enoti, katerakoli izmed njih je zdaj premajhna za oboje. Ni nobene potrebe, da smo ločeni, kar pomeni, da v vseh mestih poskušamo najti enotno lokacijo. Imeli dve majhni, iščemo pa eno. Ponekod se da rešiti, ponekod če rešujemo zadevo. In zelo podobno je pa v centrali. Centrala je pač v Mariboru. Mi smo zaradi potreb že v preteklosti bili na Mariboru na petih lokacijah. Arhiv je bil na enem, Škode na drugem, razvoj življenja na tretjem. Skratka, razumljivo si že, in tudi ta stavba, ki je, pravzaprav je premajhna za naše želje in potrebe. Mesta, v centru mesta, kar je spet handicap. Ne? Nimaš kje parkirati. Točno. Strankam želimo ponuditi dobro storitev. In to je pravzaprav naša vizija. Kar pomeni, da moramo tudi mi se prilagoditi, da bo on lahko imel dostopnost. Lahko bo parkiral, lahko se bo normalno pogovoril. V centru mesta to več ne gre. Zato iščemo rešitev, želeli bi se pač najti eno stavbo, ali jo kupiti, ali jo zgraditi, zdaj bom rekel irelevantno. Kolikor jaz vidim stvari, se verjetno bliže odločitvi, da boste si zgradili sami, pa naredili veliki parking, pa tak naprej. Pa kot točno to, ker tudi prvič blazne ponudbe v Mariboru ni. To, kar pa je, pa spet zahteva določene posege noter, kar pomeni, da je stroškovno pravzaprav približno enako. Ali gradiš sam, ali pa renoviraš. In ponavadi je se lahko bolj tailor-made, da diš, kot gradiš. Ideje, ki bo mariborska knjižnica, a je ena varianta tudi zavarovalnice Sava? Ja, dejansko je. Dejansko se da bolj kot SDK bivši uporabiti za to. Ja, torej dejansko je občina prišla k nam za to neko željo, s to neko idejo, da če bo naša hiša res prosta, da bi oni mogoče tukaj noter prišli knjižnico. Jaz vem pa to, da nismo edini. Naša lokacija ni edina, to lokacija, da oni imajo pač več alternativ in sva naša je prosta. Če bi se mišli proči, potem ta stavba itak na razpolago. Je vam tudi paše, da potem na ta način dobite prijateljenega kapitala za investicijo? Ne? Seveda, pa mislim, da tudi kar se tiče občine, bi bila rešitev, da to naredi v naši stavbi zelo, zelo poceni in ugodna. Ne? Živi bili pa videli, tako. Zdaj imava nekaj sekund pauze. Najlepša hvala. Sobota Info. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 22 tisoč bralcev. Vsak mesec zabeležimo 1,5 milijona klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij, ter tako prva izbira javnosti. Pomurke in Pomurci aktivno soustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudbo malic in malih oglasov. Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 17 let prvi v Pomurju. Sobota Info. Življenje je lahko zabava ali izziv. Preizkuša nas in je polno pustolovščin. Vedno znova nas preseneča in ima odličen okus. Radenska bezek. Vabljeni na mednarodni sejem gradbeništva, energetike, komunale, obrti in zelenega življenjskega sloga. Megra in Gri od 4. do 7. aprila v Gorni Radgoni. Pomurski sejem. Kmečka salama. Piščančje prsi. Grajska salama.
Za najboljše si je vredno vzeti čas. Ave na reski. Ilka priporoča Ford Kugo, sedaj že za 21 990 evrov. S Ford bonom za financiranje Ford Credit. Na prva izbira Picasso. Lovenjak odbor v Polani pri Murski Soboti nadaljuje tradicijo nekdanje gostilne Lovenjak. Okolica je prava zelena oaza, ki gostom ponuja mir, počitek, spustitev, pa tudi rekreacijo. Urejeno imajo oboro z živalmi, ki so za goste prava popestritev in veselje za najmlajše. Sredi te oaze stoji domačija v starem prekmurskem stilu urejena apartma, poleg pa je hiška z džakuzijem in savno. Tu je še prostor za kampiranje. V tem kompleksu stoji tudi hotel Štrk s 24 sodobno opremljenimi sobami. Goste hotela lahko koristijo bazen in savne, gostilna pa goste razvaja z vrhunskimi jedmi, od ribjih jedi do prekmurskih specialitet, pripravijo ajdovo zlevanko, juhe, dedole zrezki, ajdovo kašo z jurčki pa še mnogo drugega. Vabijo vas na obisk in topel sprejem. Si zasluži našo pozornost. Zdravstveno zavarovanje tudi. Sedaj z dostopom do specialista najkasneje v 10 dneh. S takojšnjim dostopom do ambulantne fizioterapije in brez čakalnih vrst. Nikoli sami. Zavarovalnica Sava. Še zmeraj je z nami predsednik uprave zavarovalnice Sava iz Maribora, David Kastelic. Hrvaški del poslovanja. Ja. Glede na vse, kar se ta trenutek dogaja, arbitraža, implementacija, en kup grdih besed je, ki jih skoraj... Kako se to vam pozna? Ker verjetno tudi ta politika kako bi temo, predsotke pred slovensko firmo na Hrvaškem, verjetno se ljudje porajajo. Ne vem, če verjamete, ampak mi ne čutimo ničesar. Kar pomeni, da sem jaz še toliko bolj prepričan, da smo ljudje pravzaprav ostali enaki. Da ni nobenih trenj med posamezniki, pusti vas skrajneže. Ampak med maso ljudi, Slovenija, Hrvaška, verjamem, da tudi južneje, nekih zamer, nekih trenj pravzaprav ni. Mi, neodvisno, da smo lastniki Slovenci, tudi jaz, ko prijem na kakšnokoli sestanke, jaz sem odlično sprejet in poskušamo najti kontakte, poskušamo poslovati in moram trditi, da te zgodbe, kot so arbitraža, pa zdaj NLB, pa nasledstvo bivše Jugoslavije, torej na odnose ne vpliva. Ali se mogoče ki v ozadju, potem dobimo kakšen posel več ali pa manj, vam zdaj povedati, ti ne znam, ker pravzaprav eno leto tam poslujemo. Veliko smo se tudi ukvarjali z samo podružnico na Hrvaškem, kakorkoli jo bo treba, tudi tam je bilo kar nekaj ukrepov za narest, ampak hočem povedati samo to, da po mojem prepričanju poslujemo dobro in se sploh nihče, niti Hrvati, niti mi ne obadamo, kaj dela politika, kaj delajo, bom rekel, kaj se v nekaj zgodbe. Pogosto se zgodi to, da ena politika skuša na nek način forsirati svoje v podjetjih, ne delati s tem, delati z onim, pa tako naprej. Ja. Pri taki situaciji, kot je lahko bojazen tudi na Hrvaškem, ali pa tudi pri nas v končni fazi, da ena politika poskuša svoje sforsirati. Ne? Ja, ampak tukaj pač morate vedeti, da kar je pomembno, da imamo 100% lastnika. Torej mi direktno v nobene povezave ne s politiko več nismo. Naš lastnik je pozdravljanca Sava, tam v postavljanju pozdravljanci še je en del, mislim, da četrtinski.
je 16 država, 50% pa to je to že na nek način privatno. Tako da mi kakršnikoli politični pritiskov, usmeritev, to, kar ste pač omenili, ne čutimo. In jaz sem samo eno stvar, jaz sem prepričan, da tudi zato, da imamo pravzaprav sorazmerno proste roke in poslovanju in v odločitvu, da se pravzaprav usklajujemo samo z lastnikom, čigar odnosi, moram priznati, potrkam, daj Bog, da bi več takšni bili, so pač dobri. In zato dejansko smo v veliki meri prepuščeni samo poslu in se lahko ukvarjamo s poslom. Če vas prav razumem, bi potem verjetno tudi za druge velike gospodarske subjekte, ki so v večinski državni lasti, bilo dobro, da se na nek način vendarle sprivatizirajo? Jaz sem torej privrženec in zagovornik privatizacije podjetij. En pomemben segment, okoli katerega se v Sloveniji prerekamo zdaj že nekaj časa, je zdravstveno zavarovanje. Ja. Zavarovalnice ste bili zdaj pred kratkim z neko reformo predpostavljeno pred dejstvo, da bo to šlo vse ven iz vašega poslovanja. Sami pa trdite, da bi bilo za ljudi bolje, da na nek način skonkurirate, da ustvarjate neke produkte, da jih ponudite ljudem in da bi ljudem to bilo ceneje in bolj kvalitetno. Torej, reforma, ki se je napovedovala pač minuli mandat vlade, je bila usmerjena v dopolnilno zdravstveno zavarovanje za poslušalce. To je tisto, kar plačujemo mesečno, cirka 20-25 evrov, mislim, da že 27 evrov plačujemo. To vzajemni vam, Ne, nam ne. Adriatiku? Samo tri zavarovalnice so, ki se ukvarjajo z dopolnilnim zdravstvenim zavarovanjem. Triglav, Adriatik pa Vzajemna. Ja. Kar pomeni, da ta reforma nas ne bi tangirala v takem smislu kot pač konkurenčne zavarovalnice. Kaj bo prinesla neka nova reforma, ki se po mojem prepričanju mora zgoditi, pravzaprav danes nihče ne zna napovedovati, bo videli, kaj bo pač naredila neka nova vlada. Sem pa jaz globoko prepričan, da na dolgi rok, pa kaki, tudi na srednji, pa kratek rok, ta sistem centraliziranega zdravstva, ki po eni strani nudi seveda, če bi funkcioniral odlično, pravzaprav nudi vsem državljanom, potencialnim pacijentom, brezplačno zdravstvo, kar je idealno. Ne? Je pa vidno v tem, da pač ta sistem je preveč požrešen, je tudi centraliziran. Zelo težko ga bom rekel, tudi nadzoruješ. In ker je pač požrešen, ker verjetno je pač po mojem mnenju vreča brez dna, ga pač treba ves čas tudi optimirati. In težko je optimirati, bom rekel, če je sistem takšen, pač kot je, ali pa organizacija takšna, kot je, pač tam optimiraš kar lahko. In v zadnjem obdobju se to pač krepko pozna na storitvi do pacijentov. Pa ne samo čakalne dobe, pa tudi na nek način nezadovoljstvo samim v zdravstvenih ustanovah, kakorkoli. Torej, jaz sem prepričan, da je rešitev v nekem privatiziranem, nadzorovanem zdravstvenem sistemu. Osnovno zdravstvo lahko ostane takšno pač kot je, ampak popolnoma naravno je, da ne more biti vse brezplačno. Noben sistem v svetu, ki funkcionira, ni samo brezplačen. Zdaj, kaj definirati, kaj bi naj bilo doplačljivo? Plačljivo je pravzaprav stvar same reforme, ampak poznam sisteme, ki zanimivo niso skandinavski, ne, ampak so bolj vzhodnoevropski. Ko je pač, ko se tudi, bom rekel, bivše države, šle je Sovjetske zveze, kot so Češka, Slovaška, tudi Poljska, ti sistemi so odlični. Oni so ga takrat že upeljali. Tam imajo neko participacijo? Ja, tam je, bom rekel, državno nadzorovan privatni sistem. Ima država svojo vlogo na nekim nadzorom in sva ljudje lahko prosto izbirajo, tudi doplačujejo, vse ostalo. Skratka, jaz sem prepričan, da bo Slovenija slejko prej morala iti v ta sistem. Direktor Kasterič, jaz se sprašam nekaj. Recimo, da je eden od vaših vrhunskih strokovnjakov pri vas, pa dela, ima pa popoldne zasebno firmo, kjer dela isto dejavnost. A bi mu to dovolili? Pri nas to ni dovoljeno. Se pravi, ampak to delajo zdravniki. To je naša privatizacija. Ja, se pravi. Da je do 11 vodja oddelka v kliničnem centru, potem moraš pa skočiti do njega na Bled ali pa v Ptuj. Ne, to ne gre. Ne, to ne gre. To ne gre. Privat. Je pa tudi ne gre to, da bi človeku, ki želi delati, pa bom rekel, še nekaj več zaslužiti, kot pač, bom rekel, si sistem okoče, da mu to prepoveš. Torej, dajmo možnost, naj dela, naj zasluži, pa ga nadzira, pa ga obdavči. Ja. Recimo, ne, to,
v tej smeri. Zadnji, če vem primer, pa ne bom povedal, za katerega zdravnika, sploh ni pomembno, ampak smo štiri njegove funkcije. Jaz mislim, da smo prišli, da mora, da je on aktivn 25 ur dnevno, če bi hotel vse službe, ki dejansko so bile, ampak ni pomembno. Ne? In je v svoji osnovni službi je pa šef. Definitivno. Ja, ja je, ampak sploh dve države. Ja, ja. Ne? Tako pa če je zelo... Jaz sem par zdravnikov v Mariboru lahko povem, ki so zdaj na visoki funkciji. Verjetno je poznal oba, ampak ni nobene težave. Ne? Jaz pač mislim, da je naravno, da ljudem omogočiš, da ga nadziraš in da ga pač ne omejuješ, da ne sme. Ker prav tak človek šel naprej. In takšne sistem pač ne more biti vzdržen na dolgi rok. No. Po drugi strani pa toliko, kot ti pa mogoče, on vendarle si zasluži, ne? Ga pač si sistem ne more plačati. In potem imaš dve možnosti. Ali po domače dela pa pol dan, ali gre v tujino, ki je pravzaprav odliv, koliko sem jaz seznanjen, pravzaprav svoj prijatelj, znanca, kolegov, ki so zdravniki, je pravzaprav velik, tudi naši strokovnjaki so zunaj iskani, potem se ti pač to dogaja. No? In zato pravim, da ga bo zelo težko centralizirati pa zadržati z neko ravnilovko. Ne da se tega. Dobro, zdaj greva naprej. Ja. Zavarovalnice ste po naravi tudi del pomemben del marketinga je to, ja. Veliki pokrovitelji na različnih področjih. Ja. Šport, kultura, dejansko. Gasilci so zelo pomemben faktor. Dejansko, ne? Ja. V eni izjavi ste rekli, mi smo v Mariboru boljši do okolja, kot je okolje do nas. Nekako tak približno se je slišal. Ampak načelno, ja, točno tako sem rekel, ja. Ja, to tudi trdim. Ja. Zdaj, mimo grede, da obdelava najbolj svežji škandal, vi ste podpredsednik enka upravnega odbora, enka Maribor. Bistvo, ja, kluba. Bivši šef pa je predsednik, ne? Tako je. Drago Cotar. Ja, ja. In zdaj ste padli v to, da ste imeli hitni, nujni sestanek zaradi ja. Tistega incidenta, ki ga je neprevidno, ki je ušel športnemu direktorju Zakoviču. In ste izrekli en začasni suspens in se kaj dosti o tem niste parlamentarizirali okoli izjav daja ali nišče od vas. Ja. Maribor, enka Maribor je pomemben faktor v slovenskem športu, ne samo zelo, v ja. Metu, ne? Ja. Zlatko Zakovič je nedvomno zaslužen, zelo zaslužen nedvomno, za ta del. Nedvomno, ja. Do kako daleč pa lahko tudi vi kot sponzori gledate zraven, ne da bi ukrepali? Smo ukrepali, ne? In zdaj bom naprej povedal vlogo sponzorja. Sponzorje se z sponzorirancem poistovetimo. Mi kot Zavarovalnica Sava smo neizmerno ponosni na vse dogodke, ki jih pač podpiramo, razumljivo, na prvem mestu dejansko je NK Maribor. Mi smo tudi intenzivno ga začeli podpirati leta 2007-2008 in v tem času je prišel 4-krat v Ligo Evropa, 2-krat v Ligo prvakov, kar jaz mislim, da so odlični, odlični uspehi. Karkoli se že v klubu zgodi, to je popolnoma normalno. Maribor, torej NK Maribor je postal ena inštitucija, to je večni klub. On je organiziran in odlično funkcionira. 10 let grejo rezultati v glavnem navzgor. In je popolnoma logično, da pride kdaj tudi kriza. Posod pride. Gospodarstvo, politiki, privatnem življenju, športnem življenju, pač pride tudi do krize in pač zadeva zaniha. In to je čisto, čisto normalno in razumljivo. Problem je samo v tem, da tudi ko grejo rezultati navzdol, je pomembno, da klub ima še vedno podporo. In NK Maribor sem pripričan, da jo ima, da jo imel tudi naprej. Zdaj, karkoli se že v klubu zgodi, in dejansko je prišel do tega incidenta z gospodom Zahovičem, pomembno je, kako pač klub odreagira. Jaz mislim, da je v tej situaciji klub izredno korektno odreagiral. Zadeva še ni popolnoma zaključena in sanirana. Mislim pa, da je to, ta drža kluba je pa pomembno za sponzorje. In pravzaprav mi v danej situaciji smo se hitro dobili, tudi hitro ukrepali. Od določene izjave smo se je distanciral in pač dal svoje stališče, ker jaz mislim, da je bilo za sponzorje pomembno. Tako da jaz tukaj nekega strašnega, bom rekel, težav z bodočim podporo kluba ne vidim. Zdaj pa so razumljivo, ne? Ker sem pa tudi na nek način funkcionar v tem klubu, je pa treba vedeti eno stvar, ne? Da najpomembnejši je vedno klub. In neka Maribor je inštitucija in karkoli se dogaja, katerekoli odločitve se zgodijo, klub mora biti na prvem mestu. In tudi upravni odbor je v teh
minulih dnevih, sicer hvala Bogu, zdaj se je malenkost zadeva polegla, kar je za klub najkoristnejše. Mislim, da smo gledali vsake odločitve samo na klub. V danem trenutku pravzaprav ni bilo možno drugače odreagirati, kot da smo pač gospod Zahoviča suspendirali za nek nedoločen čas. Ste so tudi pokazali držo in tudi to stališče, da vedno je na prvem mestu klub. In če se pač en incident zgodil, kot se je pač ta za to nesrečno izjavo, ok, gospod Zahovič je imel to stališče, pa klub ima drugačno. In to sploh ne pomeni, da zdaj mi gospod Zahoviča podpiramo, ne podpiramo, smo skregani, kakorkoli, ampak to se pač nekako zgodi. Ampak to je zdaj treba prepeljati nekam. Zdaj smo prišli do točno začasnega suspenza, potem torej, jaz sem prepričan, odreči se storitev ali uslug Zlatka Zahoviča bi verjetno bilo prenapeto. Ampak tudi on mora korak nazaj stopiti v svojem odnosu do kluba. Jaz mislim, da je trenutno stanje, ki tako kot so rekli bravo, ni še definirano, ne, je pač, bom rekel, v nekem suspenzu. Mislim, da se morajo zdaj glave klubske vseh udeležencev malo ohladiti in da se moramo mi vsi skupaj zavedati, kaj je gospod Zahovič naredil za ta klub. Vi morate vedeti, da je on danes, trdim, edini ali pa en blazno redkih ljudi, ki lahko pokliče kogarkoli na svetu v tem blaznem, pomembnem nogometnem industriji, da je izredno cenjen, da je bil pa karizmatičen, od nekdaj pa itak vsi vemo. In tudi on kot človek je imel spone in pace. Jaz sem prepričan, da bi gospod Zahovič, če bi želel v neki konstruktivni vlogi čez čas nadaljevati z nami, da bi bil zelo, zelo, zelo koristen. To pač trdim in pravim, da takšno osvečno stanje je takšno pač kot je. Ne nazadnje, on je bil tudi kazen Nogometne zveze Slovenije, kar pa meni, da itak bi bil pravzaprav na dveh koncih suspendiran. Par mesecev zdaj tako, tako ne more. In jaz si zelo, zelo želim, da bi v tem času se glave dejansko ohladile, tudi če so kakšne zamere najverjetneje prišle nekaj medsebojnih odnosih v teh desetih letih zelo uspešnega vzpona, je pač treba po mojem stopiti korak nazaj, kot si prej rekli, se ohladiti, najti bo neko novo pot naprej. Jaz pač trdim, da klub brez Zlatka Zahoviča ne bo tako uspešen, mislim pa, da bi tudi Zlatko zelo zapogrešal NK Maribor. Torej, en brez drugega se mi zdi, da bomo težko funkcionirali, pa teže funkcionirali in da je pač neka zdrava pot samo skupaj. Razumljivo, za neko toleranco in za nekimi mejami, ki pa vseh klubi postajajo. In tudi velika Maribor. Kaj se dogaja, da Maribor nikak ne more priti na zemljevid Slovenije v košarki? Pa nekoč je bilo zelo močno to košarkarsko mesto. Ne pri moških, ne pri ženskah. Vem, da sta bila nekoč, jaz se spomnim, kot otrok, sta bila dva rivala v Mariboru, bil Branik pa bil Železničar, ne, in to so bili, imate derbije Nafta Mura, mi imamo v Sloveniji Maribor Olimpija, ne, takrat so bili pa mariborski derbiji Železničar Branik, ne. Zdaj jaz sem tako, ja, jaz sem ful rad igral košarko in evo, dokler se pač sem bi to koleno omogočala, sem tudi redno igral. Ne vem, pravzaprav ne vem, to je pač en šport, ki je v nekem trenutku je razpadel, ni imel podpore. Danilo je iz Maribora, Vilfan je iz Maribora. Ja, ti so šli, ti fanti so šli v Ljubljano in se tam ukvarjajo vsak na svojem področju. Ne? Jaz mislim, da pač Maribor ostal brez nekih ljudi, ki bi to zadevo gnali naprej. V določenem trenutku je dejansko sta oba kluba prišla v neko kritično situacijo in Mesir so čisto ukinili, ne? So, imamo, vem, da veliko otrok, bo rekel, ki je rekel košarko, da je rad pač igra, ampak zdaj, v današnjem času, ne, ko pa je za vsak preboj, za vsak napredek potrebuješ pa spet finančna sredstva. In zdaj, kje boš našel, ne? Kje pravzaprav več ni. Gospodarstvo zelo, zelo, zelo težko podpira to, kar pravzaprav država ne, ne? Teh meje pravzaprav sponzori več ne moremo rušiti, ker imamo mi tudi neke svoje limite. In želje in potrebe so bistveno večje, kot pa to, kar lahko gospodarstvo naredi. Moška odbojkar je bila včasih sinonim za Jugoslavijo nekdanje, ja. Ne? Maribor stavba. Dejansko, ne. Jaz pač trdim to, ne, da v samem mariborskem bazenu ali pa na Štajerski se veliko podjetij umika ali pa zmanjšuje neke budžete, razumljivo. Razumljivo je stanišče podjetja, ker pač je to prihranek in neverjetne pritiske imamo vsi, vse poslovodstva na krčenje stroškov. Ne? In ampak v neki marketinški funkciji pa ti stroški vendarle morajo biti. Ja. Pri nekih ambicioznih podjetjih bi človek rekel. Seveda, ampak
vedno je težko vrednotiti, ne, koliko vložkov marketing se ti potem pač po reku nekje pozna. In mi kot Zvonca Sava smo dejansko podpiramo veliko aktivnosti v samem Mariboru. Ko smo prevzeli Tilio, delamo zdaj tudi to Sloveniji, Novo mesto, Ljubljana, Primorska, ne vem, če ste Murska Sobota opazili, tudi vaše aktivnosti poletne, bom rekel, zelo spozoriramo, kar je sva prav, ker vseh teh področjih poslujemo. Ampak, po drugi strani, nova KBM je dobila lastnika Apola, ta se intenzivno umika. Meni je samo strah, kaj bo čez leto ali pa dve z odbojko, žensko odbojko Nova KBM Branik. Mislim, da je to še edini klub, ki ga Apollo financira. Ampak v takšni meri, pač, kot ga je do zdaj, vse ostalo pač zmanjšuje. Dravske elektrarne, ki so bili en velik podpornik, so zdaj popolnoma centralizirani skupaj HSE-ja. Pravzaprav je vse šlo v Ljubljano. Po mojem vedenju se pravzaprav tam odloča, v veliki meri tam odloča, kaj bo še HSE podpiral. Pošta, verjamem, da ima ogromno, bom rekel, poslovnih izzivov na drugi strani in da ima tudi pritiske na stroške. Torej tudi pošta na nek način, hvala Bogu, še ostaja v projektu, ampak načelno se tudi umika. In potem ostane samo še mi, kot veliko podjetje, in ogromno stvari pa na nas. No, ja, in potem tukaj je ta pritisk prevelik. Je prevelik, vsega ne moramo absorbirati. Ne? In ko nekom rečeš potem ne, mi pa ne moremo, potem pa si sprožaš hotel pa ne hotel zamere. Ne? Tako da je za nas to tudi dvorezen meč. Ja. David, prej ste pripovedovali, s čim vse ste se ukvarjali, ko ste bili mlajši, kaj pa zdaj? Kaj vam je ventil, ko se neha tisti pritisk v zavarovalnici? Prvič moram povedati, da mi je služba hobi in da ga zelo, zelo rad opravljam. Imam razumljivo, da so pritiski, stresi, ampak nekak jih z užitkom opravljam. Ne da Bog, da jih ne bi imel, zadnji potem bi bolj zadovoljni. Zadnji je bil Ivo Maskorol, ki je tako rekel. Aha, res? Ja, on sem vesel, da jih imam in tako, ja. Tako. Je prej to, da evo, moj prvi hobi, če bi rekel, da mi kuhanje. Ne? Jaz zelo, zelo rad v prostih dnevih, vikendih, praznikih kuham. S tem se rad imam šport še vedno. Pač hodim. Zadnji, ki je to pač rekel v tem studiju, je bil Filip Flisar. da bi rad bil v restauracijo, pravzaprav. Evo, obiskujem šport pač toliko, koliko mi bojko že zdravje dopušča. Ne? Rad kam potujem, tako da ja, je. Potovanja. Častni konzil Brazilije v Sloveniji, ja, pa še niste bili tam. Ja, to ni pogoj, da postaneš častni konzul, razumljivo, da je mene izmed velike želja tudi obiskati Brazilijo. To je pravzaprav nastalo leta 2011. Ker slovenski poslovneži na veliko hodijo v Brazilijo. en tako pomembni, kot ste vi, pa še niste bili tam, pa ste bili njen konzul. Ja, po mojem, ti naši podjetniki hodijo tja, ker imajo tam kakšne svoje premoženje, jaz ga pač, bom rekel, nimam. Da je to edini razlog. Ni bil noben pogoj, da moraš poznati Brazilijo, pa si bil že v Braziliji, da postaneš častni konzul. To je bilo leta 2011, ko sem pač takratni veleposlanik, mi je pač je rekel, da potrebuje enega konzula za to polovico Slovenije. Namreč gospod doktor Ivan Kneževič je pa na Koprskem za pač drugi del Slovenije. Tako sem šel z njim na večerjo, vem, da so nas poklicali še 2, 3, 4 kandidati, smo bili takrat na večerji, smo se pogovarjali. In nisem dobro vedel, kaj pravzaprav bodo moje naloge. Jaz sem se začel pač spoznavati, na koncu sem dejansko bil izbran in potem vem, da je trajalo približno leto pa pol do dve, da sem pravzaprav oba parlamenta in brazilski in slovenski potrdila, vmes se še vlada zamenja. In kaj se to pomeni za vas? Kakšna obveznost je to? Torej, jaz sem predstavnik za pomoč državljanom Brazilije v Sloveniji. Teh je pravzaprav v našem koncu Slovenije 50, kar pravzaprav ni tako malo. Ne? To je vse v vzhodni Sloveniji? V tem koncu Slovenije, ja. Teh ni tako malo in zdaj jaz bi moral njim pomagati pri vseh zadevah, ne? Kar pa se mi pogosto dogaja. In po to, da me oni bolj me obiščejo, ker pač vidijo možnost neke zaposlitve, kar je težava z njihove strani. Ne? Tako da bi moja vloga morala biti bolj gospodarska. Jaz sem že veliko delegacij sprejel za, bom rekel, neko mednarodno sodelovanje, gospodarsko sodelovanje, kakorkoli, ampak posamezniki, te 50, pa mi pač obišče bolj zaradi že skoraj nekih socialnih stisk. Ne? Gospod Kneževič na Koprskem ima pa tega še veliko več, ker tam pa Luka Koper in je veliko ljudi, ki tam delajo, on ima pa teh težav, pa ne težav, teh primerov bo rekel še več. No? Tako da ja,
Jaz sem pravzaprav odgovoren za neko medsebojno sodelovanje med državama, pomagam brazilskim podjetjem, ko iščejo trg v Sloveniji, tudi slovenskim, ki bi šle rade v Brazilijo. Zdaj je bil poskus. Gospod Tavareš, naš kapetan in Maribor, recimo, se mi je všeč, ker sem pač zavedal, da se pač njegova karijera počasi izteka in išče pač neke poslovne priložnosti. In potem sva par mesecev nazaj pa smo izvozili en vzorec nekih vin, slovensko podjetje, preko njega je šel v Brazilijo, tako da se nekaj dogaja, ne? Iščemo nekaj. Marko si je pravzaprav postavil neke vrste maskota Maribora, ne samo kluba. Ja, ampak pozitivnem smislu. Pozitivnem smislu, ja. Postavil, ker je ena ikona kluba. Ja, ena ikona kluba. En vzor, en strašno pozitiven gospod in širokega srca in zelo, zelo visokih moralno-etičnih norm. Ki se z ljudmi. Zelo visokih moralno-etičnih norm, ja. Uh-huh. Super. David, zdaj pa da končava spet z osnovnim poslanstvom, ki ga danes upravljate, to je zavarovalnica Sava. Kje jo vidite v nekem srednjeročnem obdobju? Kaj je vaša ambicija, človeška in firmina? Torej, gledajte, jaz, če bi zavarovalnica Sava postala takšna kot je, jaz pač mislim, da bi se lahko mi intenzivno razvijali, bodi si vstopili na nove trge, smo kapitalsko zelo močni, mislim, da imamo odlično vizijo, mi se tudi prilagajamo nekim modernim tehnologijam, procesom, storitvam, skratka, ogromno procesov poteka, da se že kar malo, bom rekel, diverzificiramo, mi se zavedamo, da bom rekel, da je bilo minulo zavarovalništvo, preteklo zavarovalništvo povezano veliko z našimi nepremičninami in premičninami, torej z premoženjskim stanjem. Vozila, hiše, tovarne. Seveda bo to tudi v prihodnosti, ampak bo drugače. Vozila, če bodo kdaj res, bom rekel, se sama vozila, potem več ne bo potrebnih zavarovanj. Ne? Potem bo en Google imel eno krovno zavarovanje, odgovornostno za cel svet in bomo mi pač izpadli. Jaz vem, da se hiše, domovi, se postavljajo tako imenom pametno, komunicirajo z nami, z varnostnimi službami, javljajo za škode, skratka ogromno dela se v teh primitivnih dejavnostih. Ne? Ne vem, podjetja, firme, tam je zadeva tudi zelo, zelo zrobotizirana. Kar pomeni, da se mi moramo prilagoditi prihodnosti, kar pa vedno bo stopil človek. In mi, kot zavarovalnica Sava, se zavedamo, da moramo zelo iti nasproti potrebam človeka. To pa se zdi spet zdravstvo. Vam se hodili, potem postane to nenadoma. Tako. Prvi, točno to. Prvi potrebe človeka, objekt. Njegove želje, to bo po mojem prihodnosti naš fokus. Vem, prej sem se pogovarjal o zdravstvu, mi smo v novembru mesecu 2017 lansirali naš prvi zdravstveni produkt, ki pač, bom rekel, skrajšuje neke čakalne dobe, izboljša storitev in to ni, torej mi smo to še razvijali v prihodnosti. Tudi s kakšnimi investicijami nakupi v teh ustanovih, sigurno v prihodnosti, pač moramo vedeti, kaj bo prinesla zdravstvena reforma. Vsi se staramo, ne vem, kako je. Mi bomo potrebovali tudi neko dogajno skrbo, morali bomo neke domove, nekaj bomo morali za nas skrbeti. To so vse posledice nekega modernega obdobja. To se vse da, v bistvu, če človek pravočasno začne zagotoviti za starost to, preko ne? vas, točno preko to, ne? Točno to. Skratka, potrebe človeka ne? bodo prihajale v prvi plan. Druga stvar pa je ta, ne? da je skupina pozdravljanice Sava, po vseh kazalnikih zelo močna in zelo zdrava skupina, in ker smo svoje tudi mi na borzi, ima tudi skupina Sava svoje izzive. Namreč velik interes je, da bi nas močnejše zavarovalnice skupine kuple. In poznate zgodbo z Hrvaško Kroacijo pa Adrisom, ki ima, ne, mislim, da transparentnih 20% že v skupini Savare. V Savare ima Kroacija, mislim, da že tam okrog 20% teh transparentnih delnic. Ne. Njihova želja je pač po prezimu vedno večja, ampak ti so edini. Nemci, Poljaki, tujci se zelo pač zanimajo za to skupino Sava, ki je ima tudi zelo močno mrežo. Mislim, da ima skupina Sava red 10 ali 11 zavarovalnic po bivšem Balkanu. Ne. In, kot sem rekel, je zdrava in je zelo perspektivna. Tako da, če bo pa seveda prišel čez leta, kadarkoli je nov lastnik, potem verjetno ne bomo mogli sami odločiti o nekem svojem razvoju, pa v svih nekaj svoje prihodnosti. Ne. No, to ni zmeraj slabo, če te kupijo. Ne, to sploh ni slabo. Pomembno je, kdo te kupi. Meni, jaz vem, da si želim, če nas bo želim, nekdo moral kupiti. Ne. Naj bo to strateški partner, strateški vlagatelj. Tisti, ki je boljši od nas, sem človek rekel, prinese s sabo nekaj novega. Ki bo pač omogočil nek razvoj. Finančnega vlagatelja se pravzaprav ne želimo, ker to meni samo, da nas bo kupil, pa prodal. Vrto stanjšel, pa preprodal naprej. Ne.
In takšnih primerov je kar nekaj. In kje vidite sebe v vseh teh zgodbah, ki ste jih zdaj našteljali? Še enkrat pravim, jaz se zavedam, da... Na pripiku je ta funkcija, ne? Je, in tudi se zavedam, da ko sem se prvič odločil, da bom šel v upravo in še bolj, ko sem se pač odločil, da bom sprejel ponudbo, da bom pač vodil zavarovalnico, je, da sem s tem tudi odločil, da bom nekoč šel dol. Moja osebna želja je, ni toliko povezana s položajem. Jaz si pač želim, da bi lahko do upokojitve, se pravi še tam skoraj 17-18-20 let, zelo pomagal in prispeval, da bi se zavarovalnica Sava, kakršnakoli pač v prihodnosti, bom rekel, razvijala in da dam svojo dodano vrednost pač temu podjetju. O sebi ne odločam jaz, odločajo drugi in če bo kadarkoli prišel kdo boljši z velikim veseljem, bom mesto odstopil. Tako da nijam, jaz nijam več nekih karjernih želja, da bi šel nekam naprej. Jaz mislim, da sem pač prišel na en položaj, ki ga obvladujem. Pa tudi ga obvladujem, mislim, da sem zelo koristen, mislim, da delamo zelo, zelo dobro, da znam voditi in ljudi in svoj tim ljudi, ki pač delamo. Nijam nobenih ambicij za kamor koli naprej. Kot sem rekel, želim si samo še biti koristen tej družbi, dokler pač imam možnost. Najlepša hvala za ta obisk. Hvala vam za povabilo.